Zdaj pa morda vabim še koga od razpravljavcev k besedi, sicer pa bomo to tiskovno konferenco odprli za morebitna vprašanja. Potem je beseda vaša. Zdaj, vi ste sicer že Tomaž Blagošnik za Slovenijo omenjali, da protest kulturnih umetnikov zaradi mnogo zakonovali in kulturnega ministrstva, tako da je to del tega nebistnega, nerelevantnega problema tega časa, kako v krizi se ne ukvarjamo s pravim mislimi. A morda se pravzaprav vse sprašam, mogoče gospodu psihijatra Lože, na tak način kot nekaj, kar se ne tiče, da bi se danes tem tako popravljeno ukvarja, gledati tudi na verjetno ustavno presojo zakona o vladi, ki bo danes na pol prišla, najverjetno, da je sicer žal še nimo tega podatka, ampak kaže, bo ustavno presojo o zakonu o vladi, ki pač krči in se začne naprej. A je to v nek način tudi tema, ki se glede na krizni moment ne spodobi? Zagotovo je to nenavadno, zazirom na to, da bi potrebovali vlado, operativno vlado že do svetih treh kraljev, pa jo po dveh mesecih še nimamo in to seveda bi lahko ustavilo v primeru, da predlagatelj tudi zahteva od ustavnega sodišča, da ustavi postopek oziroma umakne zakon o vladi. Gre pa resnično za minorno zadevo in ko smo razpravljali na zboru za republiko glede kulture, glede in podobne stvari, je pravzaprav čisto vseeno, kje je, v katerem ministrstvu ali ima samostojno ministrstvo ali imajo tudi druga področja, kot je recimo sociala, ki je prav tako pomembna, pa nima svojega ministrstva, kot je recimo zdravstvo, ki je tako pomembno, pa v večina evropskih držav je to pod socialo, ni samostojno ministrstvo. Izredno nepomembno vprašanje v tem času in nam se zdi to kot en nekorektna blokada delovanja vlade, ki bi moralo biti prisotno. Moram pa reči, da sama vlada se bo očitno soočala z mnogimi problemi, tudi morda neravno dobrohotnimi in pričakujemo od vlade, da bo pogumna, da ne bo klonila ob vsaki javni kritiki in se umikala. Kajti to se dogaja v Grčiji in to seveda je slab obet za izhod iz krize. Ne, jaz bi se popolnoma strinjal s predhodnikom. To je popolnoma nepomembno. Ne. Mi potrebujemo operativno vlado. Slovenija je v času, ko je potrebno res začeti konstruktivno odpravljati posledice krize. Mi smo prišli na nek rob zdržljivosti. Vsi vemo, da se ne moramo več zadolževati, vsi vemo, da so potrebne spremembe, vsi vemo, da so potrebne reforme, vsi vemo, da gospodarstvo mora zadihati, kot je rekel Apovic. To so čudovite besede, ne? Pri nas je toliko in toliko malih in srednjih podjetij, ki morajo dihati. Nekdo mora davčni krč, ustvarjalni krč z njih snet, pa bomo vsi propadli. Kultura je pa čisto v enem samem stavku. Kultura, umetnost, od Altamire do tega, kar bo prišlo v nekem času, ki mu ga bo naši vrsti še dano preživeti na planetu, nima nobene zveze z institucijami. Nobene. Nasprotno, institucije njega duha ubijajo. Mogoče to celo najbolj jasno v neki taki prevratniški družbi in kulturi, kot je Slovenija, ker je kultura, ampak so nas zunaj institucij, skozi zgodovino ustvarila to Slovenijo in je potem omogočila ob mednarodnih okoliščinah nek okvir, ker je ljudstvo postalo narod in dobilo državo. Ampak to nima nobene zveze z ministrstvom za kulturo, niti nobene zveze z tem, kar se danes dogaja. Lahko še jaz povem, smar. Če kdo misli, da bo
S tem, ko bo ministrstvo za kulturo samostojno, več denarja za kulturo, se hudo moti. Denarja je pač toliko, kot ga je. Kvečemo, če bo prišlo od enotno ministrstvo, bo vsaj za 100 tisoč evrov več lahko denarja za kulturo, ker bo letna plača ministra za kulturo šla lahko v korist kulturnikov. To je čisto logika. Ne? Če pač debirokratizacija uspe, je tiste uradniki, ki so lahko sedaj delajo na večjih področjih, se prihranijo te stroški. To je ena enostavna ekonomska logika. Druga stvar pa je, ne, tudi si morda nekdo tako želi, da država dobi večji vpliv nad kulturo. Ta vlada, ki sedaj prihaja, misli, da pač kultura je nekaj neodvisnega, nekaj samostojnega in da se ji da večjo svobodo, večjo širino ukrepanja. Denarja pa seveda bo ravno toliko, kot ga je bilo prej, ker ga pač enostavno ne moremo iz zraka ustvariti. Ne. To je čista osnovna logika. Hvala lepa. Ne bi še nekaj zanimljeno, pa kako je pač bil, da sem to odgovarjal. A se vam morda zdi, da je ta trenutek, ta mandat naslednji, pač te vlade, skratka, če ta vlada želi delati tako, kot ste bi zdaj rekli, o optimalno, zdaj sva od izkrize, to pomeni, da politično všečno ne more delovati, ker se tega ne more pripočiti, če pač najdruge v smislu dolgoročnega preživetja vseh nas. A je to nek način potem že mandat vlade, ki ima zelo malo možnosti, da dobi še enega, tako kot recimo, če karikera po nek način, je Churchill dobil vojno, pa ni dobil potem mandat, ker je pač rešil državo s krizi pretiravam, ampak samo zato, da je skrajno. To je v bistvu, da so meni podatek, to je nemogoče, karkoli tukaj napovedovati. Ne. Nekaj pa drži, da ena vladna stranka, ki je leta 2004 dobila mandat za vodenje države, je leta 2008 na volitvah dobila največje število glasov, kada je kdajkoli dobila. To je SDS. Z tega stališča je to nemogoče napovedovati. Je pa seveda vprašanje nekega temeljnega konsenza, nacionalnega konsenza, tle ne zdi ne gre za to, ali je ena stranka močnejša od druge, tle gre za to, da se uresničijo neki temeljni postulati slovenske državnosti in da mi Slovenci pridemo do tega, kar smo, ne? Da spravo, da bolje živimo in da imamo pravno državo in tu vprašanje ene same politične stranke ali pa stranki, ki so znotraj vladne koalicije v primerjavi z izzivi, ki so pred njimi, nepomembno. Je popolnoma zanemarljivo. Se mi ne zdi možno, da voljivci dobro delo vlade, ne, ki ga pač čutijo tako, da morajo pač sami prispevati, kar na nek način pada nekom standard, seveda je pa to dolgoročno smiselno, zato da bo boljše kasneje. Ne. No, če smem še jaz podati mnenje, zagotovo je prva naloga nove vlade rešiti Slovenijo, izhod iz krize, pa tudi za ceno nepopularnosti. Mislim, da vsaj kolikor je razvidno iz koalicijske pogodbe, so stranke pristopile k temu načelu in če bodo uresničile to, kar so zapisale, in tudi po načinu, kot so se zavezale, da bodo postavljale kratkoročne enoletne cilje, preverljive cilje, to se pravi, da se bo dalo preverjati, potem lahko razumemo, da so to prioriteto tudi osvojile koalicijske stranke. Zagotovo obstaja ta možnost, ki ste jo omenili, ampak na vse zadnje za državo je mnogo pomembneje, da izstopi iz krize, kot pa da posamezne stranke ostanejo na oblasti. Gre za preveč resno situacijo. Želeli bi, da bi to resnost spoznale vse stranke, vsi, ki oblikujejo javno mnenje. Kajti od javnega mnenja zavisi, ali bo vlada uspela uresničiti tiste cilje, za katere se vsi zavedamo, zauzemamo in so tudi
večinoma zapisani v koalicijski pogodbi. Tukaj gre za zavest, ali se bomo obnašali samomorilno tudi na nivoju državne politike ali ne, ali ustvarjalno. Če se smem navezati k temu, vaše vprašanje je, to je pravzaprav vprašanje, na katerega zdaj odgovarja vsa evropska politika. Ne? To je dejansko, v teoriji bojo temu rekli, to je pač politični paradoks, ko morajo voditelji, voditelji dan danes praktično rešujejo krizo za bodoče generacije in s tem stiskajo svoje obstoječe volivce. In težko je seveda od volivcev pričakovati neko globoko reflektiranost, da se bodo zdaj odpovedovali stvarem in svojim, ko sem rekel, svojim prihrankom in čemorkoli in boljšemu življenju. Ali pa, da bodo zdaj volivci pristali na to, da se bomo z vidika svojega standarda, kot so se Portugalci ali pa Grki, vrnili 10 let nazaj v preteklost. Žalostno dejstvo je, da je to dejstvo. Denarja ni. Države so enostavno potrošile več, kot so ustvarjale. Izposojati si ne morejo več, ker svetovni finančni trgi ne posojajo več po vzdržnih obrestnih merah. Torej je edino dejstvo, da je treba privarčevati in se v tem trenutku odreči za prihodnost. In kar sem sam želel podariti je, da če želi politična skupnost ekonomsko preživeti in kot politična skupnost preživeti, se mora tega zavedati. Ker če se tega ne bomo zavedati, nas bo preprosto odpihnilo z svetovnega prizorišča. Tudi Grke bo preprosto odpihnilo, danes beremo, oni so zdaj iz predvolilnih razlogov, so se odločili, da ne bodo varčevali toliko, koliko so obljubili. To bo zgolj pomenilo, da bo Evropska komisija dvignila roke od njih, evropski voditelji bodo dvignili roke od njih in Grčija bo šla po svoji poti, odkudra se ne bo vsaj 20 leti več premaknila na mesto in položaj, kjer se trenutno nahaja. In prav zato poudarjam, da je treba, lejte, na politiko, morda malce idealistično, je zlasti v kriznih trenutkih, ko najteže treba gledati v smislu zasledovanja skupnega dobra. Pravzaprav gre za trenutek obstoja nekega ekonomske vzdržnosti države in države kot take. In jaz v Sloveniji vse smo še vedno v tisti, jaz sam temu pravim, na svojem akademskem nivoju, mi smo še v fazi primitivnega političnega razvoja, ko se še vedno tudi v javni sferi podarja vprašanje koristi določenih političnih strank. To je, ampak pogledajte, politične stranke bi morale delovati v smeri skupnega dobra. Zato smo jih izvolili, zato so in sodelovati, ne pa a priori že določene, takšne in drugačne, nastopa proti temu sodelovanju. Ker na koncu smo na enem čovnu. Ko če se ta čovan potopi, pa lahko imamo kulturno ministrstvo, ali ga pa nimamo, pa lahko nastopamo kjerkoli, pa lahko karkoli počnemo, pa se prepiramo o tem, ali bo vlada takšna, ali bo drugačna, ali bo tožilstvo tam, kjer je zdaj. Ko se bo ta čovan zaletel in se bo potopil, bomo vsi v vodi. Ampak ko bomo vsi v vodi, bo takrat bo prepozno. Če pa smem še nekaj reči z vidika kot ustavni pravnik o ustavno-sodni presoji tega zakona, spet glede tožilstva in njegove umeščenosti v notranje ministrstvo, se je pri nas je bilo ogromno neke razprave. Sam na to nikako ne gledam kot z ustavno pravnega vidika kot silno problematično zadevo. Ves čas poudarjamo, da je zdaj tožilstvo pod notranjem ministrstvom. Vendar, zakaj ne bi perspektivo obrnili, ne? Tožilstvo je tisto, ki nadzoruje delovanje policije. Usmerja delovanje policije. Torej, tožilstvo zdaj z ustavno pravnega vidika, ukolikor ministrstvo ne bo nikakor posegalo v njegovo avtonomijo, tako kot to ni počelo pravosodno ministrstvo, pravzaprav tam, kjer mora biti. In tudi v določenih državah je preprosto na notranjem ministrstvu. In z tega vidika zdaj vlaganje zahteve za presojo ustavnosti zakona o vladi, s čimer v bistvu, če bi ta zahteva uspela, praktično miniraš vlado, takšno, kot si jo je zaželela postaviti neka koalicija, se mi zdi na nek način, nasplošno rečeno, precej politično, neodgovorno, neoportunitetno, z vidika ustavnega prava, pa dvomim, da bi sploh takšna zahteva pred ustavnim sodiščem uspela. Ne. Meni se zdi, da se pač izkorišča nek pač politični trenutek, ko pa prišla zahteva pred ustavno sodišče in ko se bodo pogledali tudi primerjalno pravni vzorci in če bo ustavno sodišče ugotovilo, da so elementi avtonomnosti tožilstva
takšni, kot bi bili v okviru pravosodnega ministrstva, bo pa seveda zakon kot tak potrjen. Spet smo potrošili ogromno javnega diskurza za neko temo, ki je na videz pomembna, zgodilo se pa ne bo nič. Prosim, ja. Jaz imam še en kratek komentar. Torej, vaše vprašanje je seveda zelo utemeljeno in tudi vaš odgovor. Če 4 leta, kaj bo če 4 leta, nišče ne ve, ne? Tisto grško proročišče od Delfijo je nekalo delo pred 3000 leti. Zdaj, ravno današnja novinarska konferenca za to prvo temo poziv vladi, da pripravi analizo dejanskega stanja, je prvi korak k temu, da bi lahko bilo njeno delo glede kriznih ukrepov uspešno. To se pravi, da je javnost, da je vsa javnost objektivno seznanjena z tem, kjer smo. Nadaljne seveda, torej je pa lahko samo ugibanje. Nihče ne ve, kam bo svetovna, torej finančna situacija, kako se bo obrnila, govori se zdaj o tistem dvojnem veju ali trojnem veju in tako naprej. Ne. Kaj bo, to bomo videli. Ne. Lahko pa, ne, se lahko zgodijo vsi mogoči scenariji, ampak eden izmed teh, recimo bolj optimističnih, saj zame bi bil, da bi vlada v naslednjem letu, leto pa pol, mogoče 2 letih, obvladovala, pokazala, da dejansko obvladuje krizne razmere in od tam pa naprej lahko sledi recimo vzpon, tudi počasni vzpon. Poglejte Ameriko, ne, vsi so že Obama odpisali. Ne. Kaj se zdaj tam dogaja? Nezaposlenost pada in delovna mesta se odpirajo. Tako da bomo videli. Še to, ne, uspeh te vlade ni vse odvisen od nas samih, od njene vlade, ampak je tudi od svetovnih globalnih razmer. Če se globalne razmere poslabšajo, če prije do zmanjšanja varnosti, če prije do konflikta, do eskalacije konfliktov na Srednjem vzhodu in bo recimo cena nafte skočila na $200, potem bodo gospodarski okviri še toliko težji, če prije do energetske krize ali pa do razmaha kakršnegakoli terorizma ali pa nasilja, bori se v Evropi ali pa izolej. Torej, to je težko napovedovati. Mi lahko govorimo samo o verjetnosti ali pa da upamo. Jaz mislim, da bo rezultat te vlade uspešen. Ne glede na to, delali bomo na tem, oziroma vlada, vsi mi bomo na tem, da bo uspešen in da bo ljudje zadovoljni. Če bo pa politična scena ali pa slika malo drugačna na koncu tega mandata, pa tudi jaz ne bi bil presenečen. V katerikoli smeri, veste, ljudje tudi razmišljajo svojo glavo in znajo oceniti, kaj je modro, kaj je bilo koristno, kaj pa je le blef, ne, in zavajanje. Vseh ljudi ne morete vedno za ves čas voditi za nos. Ja, potem pa s temi besedami, ne, da vseh ljudi ni možno sebe voditi za nos, je prav, da zaključimo. Zbor za publiko bo nadaljeval svojim delom in upam, da se kmalo spotvirimo. Hvala lepa.